Dajmo si zdaj pogledati, kaj že vemo o odštevanju. Recimo, da imamo primer 5 minus 3. Recimo, imamo 5 takih rumenih krogcev. Pa rečemo, tem rumenim krogcem bomo zdaj 3 oduzeli stran. Sprav 1, 2, 3. In ostaneta nam še tale dva krogca. Se pravi, 5 minus 3 je enako 2. No, ampak na odštevanje lahko pogledamo še z drugega zornega kota. Recimo, spet imamo primer 5 minus 3. In lahko se zdaj vprašamo, kakšna je razlika med tema dvema številkama. Se pravi, iščemo razliko. Pa si dajmo napisati tale naš številski trak. Poglejmo zdaj na to takole. Na začetku smo tukaj v tele naši petki. Imamo pa tudi napisano trojko. Trojka je na številskem traku tukaj. In tale račun v bistvu nas sprašuje, kakšna je razlika, se pravi, kakšna je razlika med tema dvema številkama. In rezultat, ki se bo pojavil tukaj, je v bistvu razdalja med tema dvema številkama. Se pravi, če hočemo mi priti iz 5 v 3, moramo iti za 2 nazaj. Se pravi, 5 minus 3 je enako 2. To je ta razlika med tema dvema številkama. Tega ne smemo zamešati s tem, če 5, ki odštejemo 3, 1, 2, 3, pridemo v ta rezultat 2. Tukaj sem hotel samo povedati to, da odštevanje je razlika med dvema številkama. Se pravi, če smo najprej v petki, pa imamo, če imamo recimo 5, pa 3 in imamo tale znak za odštevanje, nas zanima, kakšna je razdalja med tema dvema številkama. In vidimo, da je v tem primeru 2. Zdaj, če tole ni mogoče čist jasno, dajmo si pogledati naslednji primer. Recimo, da imamo takole. Imamo 7 metrov dolgo desko. Recimo, da je to ena taka lesena deska. Tukaj je malo kriva. In je takole. Sprav 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Evo, to je 7 metrov dolga deska. Imamo 7 metrov dolgo desko. In bomo odšteli 4 metre, oziroma odžagali bomo 4 metre. Kaj to pomeni? Se pravi, da gremo 1, 2, 3, 4. Se pravi, tukaj pri trojki, če mi tole desko odžagamo, nam bo ostal samo še tole. Se pravi, ostal nam bo samo še tale del. Tale del gre pa strana, tole damo pa stran. In takoj lahko zapišemo odgovor, da 7 minus 4 je enako 3. Ampak, ker smo prej rekli, da je odštevanje iskanje razlike, se pravi, mi iščemo razliko med tema dvema številkama, lahko tudi tukaj se vprašamo, kakšna je razlika med 7 pa 4. No, recimo še enkrat narišemo tole, našo 7 metrov dolgo desko. Se pravi, tale deska je dolga 7 metrov. Zdaj pa narišemo še desko, ki je dolga 4 metre. Tale deska je dolga pa 4 metre. In razlika, tale razlika 3, se skriva tukaj noter. Se pravi, koliko moramo mi tole desko podaljšati, da bi bila dolga 7 metrov. Se pravi, če imamo tukaj 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, nič. Se to vidi takole. Se pravi, 7 minus, se pravi, odštejemo 4, 1, 2, 3. Se pravi, 3 je tale naša razlika.
Prej sem rekel, da odštejemo 4, ampak če odštejemo mi 3, zato ker iščemo to razliko, dobimo tole našo štirko. A ne? Vidimo, da je to v bistvu ta obratna operacija. Se pravi, 7 dobimo tako, če bi 4 pa 3 sešteli. A ne? Pol bi dobili 7. Če bi tole skupaj sešteli, bi dobili 7. Se pravi, vidimo, da spet lahko vidimo, kako sta odštevanje pa seštevanje med sabo povezana. A ne? Dajmo si zapomniti, da odštevanje je iskanje neke razlike med dvema številoma. No, pa si dajmo zdaj pogledati malo težji primer. Recimo 17 minus 9. Zdaj bi jaz lahko narisal tukaj 17 teh krogcev. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Ampak za to nimamo vedno časa. Pa če jih vzamemo zdaj 9 stran, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Koliko krogcev nam ostane? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Prav, ostane nam 8 krogcev. Ampak lahko se to vprašamo tudi, koliko je razlika, a ne, med tema dvema številkama. Se pravi, če narišemo zdaj en trak, pa bomo zdaj začeli recimo pri 8, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, pa 17. No in najprej na začetku smo bili v številki 17. Pa smo pa odšteli 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. In smo končali tlele v tele naši osemki. Lahko pa to pogledamo tudi takole, ne? Se lahko vprašamo, koliko je pa zdaj 17 minus 8. In nekako bi mogli ratati zdaj logično, a ne? Če tega recimo še ne vemo na pamet, da je tale 17 sestavljena iz teh dveh števil, se pravi iz 9-ke pa 8-ke. In če smo enkrat 17-ki odšteli 9, pa smo dobili 8, bomo tudi, če 17-ki zdaj odštejemo 8, dobili 9. Pa dajmo to pogledati. Recimo, če zdaj gremo odštevati 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, bomo pristali na 9-ki. Se pravi, vidimo, a ne, kako so te stvari med sabo povezane. Se pravi, vedno, ko se sprašujemo, kakšna je razlika, ne, med temi dvemi števili, lahko to zapišemo tudi v drugačni obliki, pa bomo dobili enake številke. Pa dajmo zdaj pogledati še en primer. Recimo, da imamo takole 13 minus 5. Pa si narišemo trak. Pa gremo takole. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6 in tako naprej. No in na začetku smo mi tlele v 13. In če odštejemo 5, 1, 2, 3, 4, 5, se znajdemo tlele v 8-ki. Se pravi, odgovor na tole je 8. Ampak pri odštevanju govorimo o razliki, a ne? Zato se lahko to vprašamo tudi tako. Koliko je razlika med tema dvema številkama? Se pravi, 13 pa 5. Gremo tukaj še 5-ko narisati. Se pravi, kakšna je razlika med tole 13-ko pa tole našo
petko. In razlika je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. In to dobimo tudi, če naredimo tale račun. Sprav, a lahko zdaj takoj izračunamo, koliko je 13 minus 8? Se pravi, kakšna je razlika med 13 pa 8? Razlika je 1, 2, 3, 4, 5. Razlika je 5. Se pravi, spet vidimo, da tudi če imamo recimo 13 minus 5, je to 8. Zato, ker tale naša številka 13 je sestavljena iz 8-ke pa 5-ke. Se pravi, če 13-ki odštejemo 5, bomo dobili 8. Če 13-ki odštejemo 8, bomo dobili 5. In to se lepo vidi tukaj na temle številskem traku.